Lepo pozdravljeni, dobro večer. Danes smo tukaj se zbrali, da se malo pogovorimo o tej novi knjigi Štefana Jerebica Delavci, žal že pokojnega pisatelja, v bistvu zdaj smo njegovo drugo knjigo izdali, obe posthumno žal. Danes se bomo pogovarjali tukaj z njegovo hčer, Tanjo Jerebic, ki je v bistvu stopila v kontakt za našo založbo in nekako vzpostavila ta potek, da so knjige prišle na dan. In hvala, da ste prišli, pa bom kar predal besedo Andreji, Tanji, izvolite. Hvala lepa, Peter. Dober večer, spoštovano občinstvo in lepo pozdravljeni. Najprej gre za hvala literarni hiši Maribor in gospodu Marjanu Pungartniku ter kulturnemu centru Maribor, ki sta zaslužna za realizacijo nocojšnje predstavitve knjige s pomenljivim naslovom in temo, torej knjiga Delavci Štefana Jerebica. Z nami pa bo nocoj njegova hči Tanja Jerebic. Bi pa najprej povedala še nekaj besed o avtorju. Torej, Štefan Jerebic se je rodil 19. augusta 1941 v prekmurski vasici Hotiza. Rojen je bil v družino 12 otrok, med katerimi so štirje žal preminili že v mladosti. Njegov oče je bil samonikli knjigovez, so se pa pretežno preživljali z kmetijstvom. Bil je navdušen planinec, zelo se je zanimal za zgodovinopisje, tudi za zemljepis, za leposlovje seveda in umetnost. Ima dva otroka, se je pa 10 let boril z levkemijo in leta 2012. žal preminil v šempetrski bolnišnici. Z nami je nocoj njegova hči Tanja Jerebic, akademska slikarka, ki je tudi prispevala tole čudovito naslovnico knjige, rojena leta 1972 v Šempetru pri Gorici, kjer je tudi preživela mladost, trenutno živi v Mariboru. Razen tega, da je akademska slikarka, pa je tudi inženirka informatike. Tanja Jerebic, lepo pozdravljeni in hvala, ker ste nocoj z nami. Moje prvo vprašanje bi se v bistvu nanašalo na to, kako je pravzaprav prišlo do tega, da je bila knjiga izdana, oziroma kako ste se pravzaprav seznanili z delom vašega očeta? V bistvu je moj oče pisal za časa življenja, ko v bistvu nihče ni vedel za to, da piše. Tako da je to knjigo pred smrtjo dal bratu. In šele po njegovi smrti v bistvu me je brat vprašal, če bi želela imeti pač te pač digitalne datoteke, no, da tako rečem, v digitalni obliki. In potem sem kontaktirala njegovo partnerko in je povedala, da je začel pisati. Nekaj časa, preden sem šla na akademijo, sem živela v Oseku. Ne, oni so živeli v Oseku in potem, ko sem se jaz odselila, si on tam v tisti moji sobci uredil pač nekakšno pisarno, kjer je pisal. In tako sem pač zvedla tudi od te partnerke, da je želel to objaviti. Takrat je bil že močno bolan in mu zdravje ni več dopuščalo, da bi pač čakal na vrsto pač z ostalimi avtori. Tako je žal prej preminil in sem potem jaz to pač po njegovi smrti ob strinjanju brata in njegove in očetove partnerke pač poiskala založbo in smo dali to objaviti. Kaj pa vam v bistvu pomeni to, da je ta roman izšel in da smo danes tukaj?
Ja, v bistvu jaz sem zelo zadovoljna, no, da mi je uspelo tole objaviti in da mislim, zadovoljna sem, no, da je pač tudi pisal, ker za časa življenja sem vedela, da si je želel pisati, ampak to nekako ni obešal na veliki zvon. No. V bistvu razen partnerke ni vedel nihče, da piše. Tako da sem bila potem v bistvu prijetno presenečena, no, da je pač nekaj pustil za sabo. In tudi med branjem romana sem, čeprav ni strogo avtobiografski, je fikcija, ne, sem zvedla tudi nekatere stvari še o očetu, ki jih prej mogoče tudi so bile bolj nejasne ali pa sploh niso bile blizu. Tako. Roman torej govori o delavcih, o udarniških delavcih, ki so se odpravili v Istro za prostovoljnim delom po drugi svetovni vojni. Andrej Lutman je v romanu zapisal, da bi ga uvrstil v socialistični realizem. Sama bi dodala, da je tudi veliko torej, socialnega realizma in pa mogoče neke elementi diaristike, torej nekega dnevniškega zapisovanja, prisotnega v slogu pisanja. Pa me zanima, glede na to, da pravite, da je zadeva v bistvu fiktivna, koliko je pravzaprav avtobiografskega v romanu, ker bralec vseeno dobi občutek, da mora v bistvu biti veliko tega tudi iz življenja samega avtorja, čeprav je ta v bistvu rojen komaj leta 1941 in najbrž sam ni bil v vlogi, ki jo pač opisuje skozi like v tej knjigi, ne? Ampak koliko je pravzaprav morda tukaj neke družinske zgodovine oziroma avtobiografskega tudi? Ja, roman je v bistvu precej avtobiografski, ampak samo v fragmentih. Ne? Vsi dogodki so v bistvu izmišljeni. Ne? Tako da pač on je bil pač ljubitelj zgodovine, kot ste že povedali prej na začetku in je pač tisto obdobje, ob tistem obdobju, ne, takrat je Bušon otrok, ne, takoj po vojni, je pač najbrž samo prebiral, ne, ali pa mogoče po pripovedovanju staršev ali pa, ne vem, stricev, tet, ne vem. Pa menite, da je kateri izmed likov v romanu še morda posebej blizu karakterju vašega očeta oziroma gre za preplet vlastnosti? Ja, mislim, da je oče, da je očeta zaznat v likih Čebrona, Draga in ponekod tudi Srečka. Kaj pa recimo, kaj bi bilo recimo pri teh likih takšnega, kar bi mogoče se vam zdelo, da bi zaznamovalo? Recimo pri Čebronu smo že morda tudi glede njegove bolezni, ne, ki se potem na koncu pojavi. Ja, ja, to bolezen, ki jo ima Čebron, jo je imel v bistvu oče. Vendar levkemije ne omenja, ker tudi za časa življenja mu niso, zdravniki mu niso povedali, da ima levkemijo. Oziroma so rekli, da ne vejo. Torej so, ampak levkemija v bistvu pri njegovi starosti ni ozdravljiva. Ne? V bistvu on se je 10 let s to boleznijo boril, ne? Tako da je v bistvu je v tej knjigi govoril o zgoščevanju krvi, ne? Kot neka bolezen na krvi. No, v resnici je šlo za levkemijo. Kaj pa recimo Drago? Kar se tiče njega, bi lahko morda izpostavili lastnost družinskega človeka, nekoga, ki drži temelje družine, pa tudi v bistvu
to povezavo med temi prijatelji, ne, oziroma delavci, ki kasneje postanejo prijatelji in na nek način tudi med njimi zrastejo, bi lahko že rekli, družinske vezi. Koliko je v bistvu Dragovega, oziroma koliko vašega očeta je v Dragu in koliko Draga v vašem očetu? Ja, v bistvu oče je bil tudi tako, no, bi lahko rekli, po eni strani povezovalen, ne, je prav tako kot Drago je držal družbo skupaj, ampak zdaj, glede družine, ne, moram reči, da pač oče je bil ločen, ne, tako pač v mlajših letih, ni bil tako družinski človek, bomo rekli, ne, da se je potem šele z leti je ugotovil pač pač, da je družina vrednota, no. Se je pač z leti spreminjal, tako kot mi vsi, ne, tako da se je potem šele v zrelih letih, no, je bil pa tudi stanoviten s tole partnerko, je živel sicer neporočen, ampak čez 30 let, če ne 35, skratka dolgo, no. Tako tudi sta imela zelo lep odnos, ne, mislim. Ja, ta naklonjenost družini je v bistvu prisotna tekom celega romana. Zdaj, v bistvu, koliko bi se lahko morda poistovetili z tem odnosom do družine, morda vi, ki ste njegova hči, pa ste v bistvu bivali v njegovem družinskem okolju. Kako vi doživljate ta aspekt romana? Ja, v bistvu, jaz moram reči, da je bil moj tata z mojega gledišča zelo dober oče. V otroštvu, ne, jaz sem pa z njim živela 7 let, potem sta se starša ločila. Se pravi, je bil pozoren, veliko se ukvarjal z mano. Pozoren oče, no, v bistvu bi človek rekel idealen oče, ne, pač, ampak zgleda, da se je to šele v... da se mu je ta želja po družini, no, šele v zrelih letih izoblikovala, ne, tako da pač tako vsak človek se mi zdi, no, da je tako, kot je Luigi Pirandello rekel v tistem romanu, v bistvu, da v novelcah, no, da je odvisno, ne, kako kažeš človeku, da za vsakega človeka hranimo svoj obraz, ne, v bistvu, tako da jaz ne bi mogla to posploševati, tako najbrž bi brat imel pač, brat ima pač drugo zgodbo, ne, tako da jaz pač govorim iz mojega vidika, tudi potem, ko so se ločili, sva imela stike, smo hodili skupaj na počitnice in tako, in pač, mislim, zame je bil super tata, no, ampak se pravim, ne, vse odvisno iz katerega kota in gledaš, ne. Torej, pri romanu Delavci vsekakor gre za roman, ki je nekako naklonjen socialistični državni družbeno-politični ureditvi, v bistvu tudi neke vrste omaž skoraj nekdanji Jugoslaviji. In me zanima, glede na to, da se tudi omenja veliko zgodovinskih dogodkov, torej, ki v bistvu zgodbo časovno delijo, ne, na katera poglavja se tudi začnejo z določenimi zgodovinskimi dogodki, kot je recimo strmoglavljanje letala na Korziki ali pa smrt Tita Edvarda Kardelja in tako naprej. V bistvu, odkot navdih mislite vašemu očetu za pisanje
prav zgodovinskega romana in ali mislite, da je imel do te zgodovine bolj oseben odnos ali neoseben odnos? Ja, jaz mislim tako, da moj oče ni bil spet tako navdušen nad Jugoslavijo, kolikor je bil razočaran nad Novo Slovenijo, nad prihajajočo revščino, ne, ker je Lutman tudi označil ne samo za socialni realizem, ampak tudi za futuristični naturalizem, ne, ker žal se vse uresničujejo, ne, pač, te, pač ta, ta zgodba izmišljena se danes ponavlja v marsikateri družini, ne, pač slaba socialna slika. No, mojega očeta je sigurno zelo zaznamovala moja brezposelnost, ne, in je v bistvu to po moje napisal tudi bolj zaradi nemoči, ne. Tudi tako, da potem v odrasli dobi, ne, so se najni odnosi prav zaradi tega zelo skrhali. In v bistvu je potem nekako, jaz sem mislila, da on tega ne vidi, ne, ampak zdaj sem pač prebrala, da je videl, kaj se dogaja, ne, in pač nemočna sem bila in jaz in tudi on v vlogi očeta, ne, ker mi tudi ni mogel pomagati, ne. Ta, v bistvu, to je pač napisal po moje čisto zaradi te nemoči, ne, ker pač nič drugega se ni dalo narediti, no, in takih zgodb je veliko, ne, tako da ti zunanji dejavniki strani pač države zelo vplivajo na prebivalstvo, ne. Tako da bi lahko mogoče rekli, da ste tudi sami občutili to analogijo, ki sem jo jaz med branjem romana, da v bistvu je ta razpad Jugoslavije nekako poteka usporedno z zgodbami družin, ki tudi bolj kot se bližamo razpadu Jugoslavije, bolj tudi te družine nekako izgubljajo tisti trden temelj, na katerem, ki so ga želele v bistvu postaviti in ki so ga postavljale po drugi svetovni vojni, ampak to je nekako posledica enaravnega poteka dogodkov, recimo Drago umre, ne? In morda vidite tudi vi kakšno usporednico? Ja, seveda, tako kot so, kot je razpadala država, ne, so razpadale tudi vrednote in potem smo v bistvu zašli v nek divji kapitalizem, ki v bistvu sploh ni kapitalizem, ne, ampak je že v bistvu, že korakamo v neko sužnje lastniško ureditev, ne, in se je pač, in se pozna tudi na zgodbah, ne, teh družin, da pač, pač eksistenca je temelj pač za vse, ne. Ne moreš ti imeti družine, če nimaš eksistence urejene, ne. Tako da to se na družinah pozna in tudi to vidimo tudi zdaj recimo v Mariboru recimo, ampak tudi po drugih krajih po Sloveniji, da pač, ne vem, vedno več umorov. Mi imamo danes več umorov kot država New York na 100.000 prebivalcev v Mariboru recimo, ne. Tako da se v bistvu to se odraža na prebivalstvu in tako da upamo, da se bomo uprli, da bomo se zedinili, se uprli in da bomo stvari zapeljali na pravo pot. Ne. Pač vedno več je ljudi, ki so revni in to. Razen torej vrednot dela, družine,
je opaziti tudi eno posebno spoštovanje do žensk, do njihove v bistvu vloge v družbi, čeprav je po drugi strani, mislim, ta odnos do žensk bralec nekako občuti kot dokaj napreden, glede na to, v katerem času se recimo zadeve dogajajo. Po drugi strani ima pa ženska eno tradicionalno vlogo, torej vlogo gospodinje, matere, predstavlja nekoga, ki te v bistvu potolaži, nekoga, ki poskrbi. Po drugi strani pa obstajajo tudi moški liki, ki se lotevajo tako imenovanih ženskih opravil, kot je kuhanje, naprimer čebron, ki poskrbi za skupino že na začetku v velem kažunu. Potem se mu pridruži še dragova žena Nada, ki skrbi za skupino in kuha. In me zanima, kakšen odnos je vaš oče vzgajal do žensk? Ali se to v bistvu odraža v tem romanu? In ja, mislim, ko je bil mlajši, v bistvu je bil na nek način feminist. Ne? Mislim, mene je pač vzgajal v tej smeri, no, da pač da sem enakovredna moškim, no. In da ne smem dovoliti, da bi si me kdo podredil, ja. Tako da tudi on tudi doma je kuhal, pomagal tudi, mislim, on s tem ni imel nobenih problemov. Tako da v bistvu pač verjetno potem, ko se ljudje starajo, pa verjetno začnejo tudi malo spreminjati, no, pač mišljenje, ne, se najbrž se malo, ne vem. Mislim, v redu odnos je imel, no, do žensk, ampak vseeno v odrasli dobi se mi zdi, da ni bil več tako napreden, da se je to potem malo mislim, malo se je ne vem, vsaj do mene, no, da je imel potem vseeno malo drugačen odnos, no. Pač vzgajal me je tako, ne, da moram biti pač feministka, pač, ne, enakovredna, ne, potem je pa začel to malo obračati, ne, ker pač hotel vnuke, pa tako, ne, v bistvu potem mu je pa ta feminizem hodil malo narobe, ne, čeprav vnuke ima, ne, po bratu, po meni pa nima. Pa ste se morda tudi sami našli, v katerem izmed likov, romana ženskih likov, recimo? Ja, sem se našla, v bistvu smo vsi noter, ne, več ali manj. In zdaj jaz ne bi prav izpostavila lika, no, pač sem se našla, ja. Zdaj, glede na to, da ste naslikali tole čudovito platnico, me zanima, kakšen je bil kreativen proces nastajanja te ilustracije? Kaj vam je v bistvu pomenilo to, da slikate oziroma ustvarjate ilustracijo za knjigo svojega očeta v kontekstu v bistvu teh dogajanj in posthumnega izida? Ali ste to začeli v bistvu slikati že za časa njegovega življenja? Verjetno ne, ne? Ne. Glede na to, da še niste bili seznanjeni. Ta naslovnica je bila pač narejena, mislim, ta risbica je bila narejena pač točno v ta namen. In v bistvu zdelo se mi je primerno, no, da pač njegovo delo pač ilustrira njegova hči, če je že akademska slikarka, ne, da pač ne bi bilo nekako na mestu dati ilustracije delati komu drugmu, no, in tako v bistvu sem z veseljem to naredila, pač tehnika je akvarel. Aha.
ker gre za zelo izrazno ilustracijo. Po mojem mnenju v bistvu izraža nekak občutek te knjige. Ne? Zato sem tudi sama dobila občutek, da ste najbrž tudi sami imeli zelo pester kreativen proces pri nastajanju, ne, te platnice. Ali bi morebiti želeli še sami prebrati kakšen odlomek romana? Jaz v bistvu mislim, no, da pač da ta roman niti ni tako, da bi lahko pač nek odlomek prebrali, ker je preveč ker odlomek ne bi odseval pač celotne knjige in bi bil zavajajoč, no. Da v bistvu bi mogoče, no, rajš povabila bralce, no, da si sami pač preberejo celo delo. Razen tega socialno-družbenega aspekta so prisotni tudi opisi narave, poljedelstva. Zdaj, tu vidim zemljo kot nek rodovitni začetek, tako kot se pač z delom postavljajo temelji nove države, tako se potem tudi preko zemlje v bistvu gradi neko novo življenje. In me zanima, kaj v bistvu je zemlja pomenila vašemu očetu, glede na to, da je iz njegovega življenjepisa zaznati tudi, da izhaja iz kmetijske v bistvu družine. In kako vi doživljate te opise in ta aspekt romana? Ja, torej jaz ne vem točno, kaj mu je zemlja pomenila, ne, pač je bil pa doma iz Prekmurja in tam so več ali manj vsi pač bili nekako poljedelci, ne, pač živeli so pač od kmetijstva, ne. Drugače je bil pa tudi on vedno vrtičkar, ne. To je imel rad in tudi hribolazec je bil navdušen, ne. Je rad hodil v hribe in tako, da v bistvu je imel on vedno ta pristen kontakt z naravo, no. Tako da. Ker je videti recimo tudi veliko znanja o vrtičkanju, kot tudi veliko znanja o gradnji. In najbrž je tudi sam bil nekak en bistvu človek, ki je gradil, ne, ki se je spoznal na gradnjo. Kako to, odkot so to strokovno znanje glede grajenja hiš, pa tudi glede recimo vrtičkanja. Torej, dejansko je to njegovo avtobiografski, tale avtobiografski del zgodbe recimo tudi, ne? Ja, zdaj glede vrtičkanja je verjetno tudi kaj od doma prenesel, ne? Ljudje, ki so pač otroci, ki so zrasli na kmetijah, ponavadi so že med odraščanjem osvojili neko znanje, po moje, ne? Glede hiše pa tako, ne, v bistvu glede gradnje si on svojo hišo sam gradil, ne. Bolj ali manj od začetka do konca, ne, pri strehi vem, da mu je pomagal pač en zidar, pa pri, verjetno pri elektriki, ne. V glavnem je on to tako, no, pač, ker je rad bral, si je pač nabavil pač te, je bil zelo praktičen, no, pač znanje je dobil v knjigah in potem je to pač, kar je prebral v bistvu preizkusu v praksi, ali kako naj rečem, ne. Drugače on ni nikoli delal kot gradbenik ali pa tako, ne. V bistvu je to on iz te svoje gradnje, ne, pač iz tega znanja, ki ga je dobil po knjigah, ne. Kaj pa recimo prijateljske vezi, ki se spletejo med delavci v romanu? Je morda tudi to nekaj avtobiografskega? Je morda tudi on imel kakšne prijatelje, s katerimi je delil podobne odnose v življenju? Ja, v bistvu, ko je živel z nami v Gorici, se spomnim, da je imel enega prijatelja. Drugače je bil pa on tako, no, v bistvu bolj samozadosten, ne.
mislim, ni bil preveč družaben, tako, no, v bistvu njemu je bila ta partnerka čist dovolj, ne, in tako so pač imeli te prijatelje skupne, ne, pač sorodnike, pa to, niso bili samotarji, ne, tudi tako, ko je šel v hribe, je imel družbo, pa tako, ampak tako, ne vem, da bi imel pa, pač na vasi, recimo, on pil ni, kadil ni, v gostilne ni hodil, tako da, so vsi ti pač, vsa ta navezovanje stikov je odpadlo pač, ki recimo je pa enemu klasičnemu Slovencu v modi ali pa ne vem, kako bi rekli, ali pač, ne, tako da, v bistvu prav nekih dosti, neke strašne družbe ni imel, no, pač razen te partnerke in tako pa pač po različnih obdobjih, no. Zdaj tudi jaz ne vem, najbrž kot mlad je imel, ne, neke prijatelje in tako, pač to je težko reči, ko se stvari, ne, pač človek se preseli, pa tam rabi novo družbo in tako, pač drugače je pa on veliko bral in je bil tudi rad veliko sam, ne. Tako brat pač ne moreš v družbi, ne. Ja. Torej, za konec, kaj v bistvu menite glavno sporočilo tega romana in kaj bi morda vi kot hči avtorja in tudi bralka tega romana posebej izpostavili in sporočili bralcem, ki bodo se lotili branja te knjige? Ja, jaz bi to pač dala to delo za razmislek, ne, o našem času, ki ga zdaj živimo in tako, kot sem že rekla, ne, da pač, da bi mogli pač nekaj delati na tem, da pač bi se stvari zapeljale v eno boljšo smer, kjer ne bo lačnih otrok, ne, pa kjer ne bo šlo v to smer, da bojo pač, ne vem, ženskam jemali pravice, že izborjene pravice, ne, tako da mislim, pač, ne, sej tudi ta roman ni čisto realističen v tem smislu, ne, tudi določeni odseki so tudi malo idealizirani, ne, tudi Jugoslavija, sej tudi, no, sej tudi opiše, ne, da tudi v Jugoslaviji so kradli, tudi v Jugoslaviji je bilo pač, ne, to so bili v bistvu isti ljudje, ne, ne, mislim, ko se sistem spremeni, ne, ni zdaj to, kot bi pač zamahnul z čarobno palčko, ne, in potem se tudi vsi ljudje skladno s sistemom spremenijo, ne, oni imajo iste vrednote in živijo isto življenje naprej, tako da, tudi vemo, da eni so uspešni v vseh sistemih, ne, čeprav so si diametralno nasprotni, recimo, ne, tako da, ja, pač v razmislek, ne, in zdaj, kaj sporočilo romana, jaz to pač, jaz bi dala to, no, v razmislek, pač o času, ki ga živimo, o tem, kar smo imeli in v bistvu, kaj lahko spremenimo na bolje. Gospa Tanja Jerebic, najlepša hvala, ker ste bili nocoj z nami. Je pa sedaj na vrsti še občinstvo, ki lahko vpraša, karkoli bi ga zanimalo in bo gospa Jerebic tudi z veseljem odgovorila. Če pa ima kdo morda kakšen komentar, je tudi seveda dobrodošel. Beseda je vaša. A je on kdaj pomislil, da bi lahko bil ljud? Da bi lahko bil ljud? Ljud? Ja. Ja, na to vprašanje pa ne znam odgovoriti v bistvu, ne. V bistvu v Prekmurju je bilo veliko Židov priseljenih, ne. Tako da pač lahko bi bila tudi ta družina v bistvu. Pokrin sodeč. Ja. Namreč bi lahko bi od
od polskih, ki so prišli iz Nemčije in tako naprej, Jerebic. Tudi se mi zdi kot figura, je lahko ja. Ja, možno, da je, ampak pač ta vira, če se jaz, mislim, če sem dobro seznanjena, je bil on bolj rimsko-katoliške vire, ne. Tako da zdaj ne vem, ne, najbrž imajo ljudje neko tako močno tradicijo in po moje, da bi tudi neki ohranili, ne, razen če so potem zaradi vojne, ne, mogoče to malo kaj zvem. Meni paše to. Ja, ne, možno je, ne, ker v Prekmurju je bilo veliko judov, ne. Najlepša hvala, gospod Pungartnik, za vprašanje. Prekmurju so bili judje vrednani, odnosi sobotnik, počer, avtrija je pa z porodu Zodanec, te na vas med Sobota in Lendavo, od Hotize 8 km smeri Sobote, pri glavni cesti. Ne? In tam je še nekaj Jerebicov, tudi njegovi sorodniki so tam. In so tisti Jerebici še v Novi Jugoslaviji prišli v Lendavo, kot se zaposlili pri nafti. Ne? In med temi Jerebici tudi jaz nekaj poznam teh lendavskih židov, ni nobene svega. Ni? Ni, niti rodbinske, niti v življenju, ne. Je pa mogoče zdaj, ko pravi moj kolega, mogoče pa po nekim znakih bi eventuelno lahko spletali, da je nekje temu podoben, ne. Ljubitelj knjig, nekoliko razmišljajoč in tako naprej. Gotovo, ampak tudi če gremo celo rodbino lendavskih judov, nikjer ni dobene možne valence najti v svojene. Ne vem, veliko je jih je, ki so povsem asimilirani, niti kuhinja ni ostala. No, vse pravim, ne, s tem, ko so jih tako preganjali po vojni, mogoče potem so se v tistem času malo, tako kot ste rekli, ne, prilagodili, pač, ne vem, ampak, pač meni oče ni nikoli omenjal, no, da bi bili judje, ne, čeprav, recimo, omika in razmišljujočost in to, da je rad bral in to je veliko tudi ste njegove šole, ne, najbrž, pač. No, se nisem mislil, jaz sem samo vprašal, če bi slučajno. Ja, ne vemo, ja. Ali imamo tudi morda še kdo iz občinstva kakšno vprašanje za gospod Tanjo Jerebic? Drugače bi pa se za nocoj najlepše zahvalila naši gosti. Hvala za povabilo, ja. Hvala vam, ker ste prišli. Tudi občinstvu, ki se je nocoj udeležilo predstavitve romana Delavci. Hkrati pa seveda gre za hvala gospodu Pungartniku. Najlepša hvala literarni hiši. In